Dobro večer, lepo pozdravljeni, lepo sredo želim, oziroma kar je še ostalo od nje. Danes v Popcornu imamo res super goste, Gušti je z mano, Dadidas pride še, Gossip Radio bodo tukaj. Novi spoti, kaj se kaj z njimi dogaja, kje so na koncertih, ki jih lahko vidite, slišite, vse to bomo zvedali in upam, da ostanete z nami. Imate še pa čas, mogoče kakaj kokice si narediti vmes, pa smo zmagali. Tako da, v studiu pa že pozdravljam, Gušti, živjo. Živjo, lepo zdrav. Kako si kaj? Ti ponudim že na začetku, ti kar vzami, sveže Hvala, pečene, saj si videl, da sem jih prele, lepo do perfekcije spekel. Kako si kaj, Gušti? Super. Evo, nisem se super. Že videla kak let, nekaj taga. A toliko časa meni že ni bilo. Po moje že tu nekje, sicer sem bolj na pamet rekel, ampak mislim, da bi lahko bilo nekaj taga. Mogoče pri zadnjem spotu. Ne, niti ne. Ja, eno leto. Ampak si kar priden. Kar izdajaš lepo, singlce, ja, lej, akcija gre naprej. To je moja služba, moraš pač, če si glasbenik, pač moraš nekaj dati od sebe, drugače. Kakšna je to služba, ne? Ja. Jaz se še spomnim, ko si bil tukaj, pa si takrat prvi singel izdal, ko si ti pel. A res, pa nova 20-ta? Rekel, ja, nova 20-ta. Si še rekel, joj, nisem toliko prepričan v svoj vokal, saj takrat bil, pa sem pa rekel, bom probil in evo, le, kako se vse skupaj razvil. Ja, res je, še danes, zdaj od tega je po moje že ne 5-6 let, če ne več. To je bil prvi singel z serijo Nova 20-ta, ki je bila v bistvu serija, ne? In sem jaz delal glasbo. In sem rekel, neš, ne bom iskal pevca, bom kar sam odpel. In potem je par ljudi rekel, pa daj, zapoj še kaj, ne? In potem me začeli to drajvati in zdaj vsak singel, ki ga naredim, pač se dam, bom rekel, v cono neodobja. In grem in pojem. A ja, še vedno ta cona ne Ja, cona, na nek način je, na nek način pa ni več. Ne? Dejstvo je, da me drajva in da to zdaj rad počnem. Cona neudobja, ki se še zmer ne počutim toliko frontmana. Ker pridem pred folk, sem navajen zmer biti se skrivati za skočerjem ali pa za polono. In ko se pridem pred ljudi, pa imam tako počutek, da je ta cona neudobja. Ampak ni. Čisto v redu koncerti so... vse delati, koliko mora biti, pač to je imam nekaj v glavi. Ja, ampak je res, ne? V bistvu imaš zdaj dve vlogi, frontman, kitarist, ker kitaristi so takoj za frontmanom, ne? Ja. In pa frontman, pevc, vokalist. Tako, ne? In tako. Dve tisti v srednji figuri, evo, eni. Ja, da, mislim, ja, verjetno si se res moral, ne, kar navajati mar. Ja, spoštujem ljudi, ki so tako urejeni frontmeni, ne, ki se narabijo tega priučiti, ne, ker imaš ljudi, ker se z njimi pogovarjaš normalno, pa se zdi čisto tako normalen človek, pa ki pride na odr, pa kar zacvetijo. Ima tisto prezenco. Ima to prezenco, ki jaz to občudujem, kako, mislim, res ima prezenco ali človek, ne? In so določeni ljudje, ne? Če naštejemo vse te slovenske bende, pač te pevci, ki so, pač imajo to prezenco. Ja. Ja, skoraj res, evo. No, vidiš. Vidim. Prezenca se pa ne moš, težko se jo naučiš, jo imaš ali pa nimaš. Ali imaš ali nimaš, ne? Ali imaš karizmo ali nimaš, ne? Vidiš Roberta De Nira, pa si misliš, kak Jack. Pa lahko pa vidiš enega, ko je pa super zgleda, pa vse je fajn, pa si misliš... Na kameri pa ni to tako. Ja, ok, recimo. In ko smo že pri tem, ne, glasbeni karieri in vsem tem, zdaj bo že 40 let tvoje glasbe. 40 let, odkar si naredil tiste prve korake in boš obeležil tudi s koncertom. Jaz sem... Kako bom rekel, zakaj 40 let? Prvič, pri 11 letih sem šel v šolski tamburaški orkester. Potem je pri 13 letih oče kupil kitaro in pol, ko ti pač imaš enkrat kitaro, se mi pa zdel kitara, pa dejansko nek resen inštrument, zdaj sem pa lahko del neke širše glasbene družine ali pa scene. In od takrat je štejem pol teh 40 let, ko pol sem začel dejansko. Glasbo nisem sam poslušal, ampak sem je hotel tudi slišati. Okay. Ne, in pol čist drugače sem poslušal glasbo, kako se to zaigra in pol sem prvi akord zaigral, kako to lepo zazveni, mislim, pol, kaj ti res zazveni akord. Ja, ne? Ja, ja, ja. In pol začneš glasbo čist drugače poslušati. No. Ja, dansko res. In katera je bila pa tvoja prva, ki si jo napisal? A je katera, ki je izdana zdaj, ali je to ostalo nekje tam v tvojih hladnicih? To je prvo, ki sem jo napisal, je bila za časa Bigfoot mame, ker niti ni še na prvi plati Bigfoot mame, ker se nam je zdela ne tako dobra, razumeš, ne? Ampak, ko mat pritreš k menj, ne, neki kompilaciji nekih takrat bendov v Sloveniji, ki so se valjali po sceni in je vsak prispeval en komat in mi smo prispevali ta komat pritreš k menj. Ampak, takrat sem imel problem, ker sem mi ful frenil, da je ful podoben lošinovskom komadu, ne? Ful sem imel, jaz sem bil ful fan Lošina pa Sokolov, ne, in pol, če sem to skoč poslušal, pol sem sam nekaj dal, je bilo valjda zelo podobno in pol, nismo hoteli na plato dati nekaj, če je ful podoben nekomu, ne, in tudi kot avtor sem moral znati
razvijati, ne? Izbrusati se in kot glasbenik, in zato pač ta prvi komad smo kar pustili na uni kompilaciji, nismo ga. Se ga pa ne sremujem, sem ponosen na njega, pač to moj prvi komad. To je to, ja. To je to, ja. Sploh pa plata prva od Bigfoot Mame itak bila All Killer, No Filler, ne? To je sami hiti tako. In res težko je verjetno bilo zbrati tistih par komadov. No, v glavnem, 40 let bomo praznovali moje glasbe 19.9. v Križankah. In to bo v bistvu dogodek, ki bo enkrat sankrat. Pridajo vsi ti gosti, ki so me najbolj zaznamovali in vse te komade, ki so mene in sceno zaznamovali. O, top. Pa še fajn križanke in tak lep ambijent. Tako. Odlično. 19.9., torej 19. september, 40 let glasbe. In ko smo že pri glasbi, ne bova sam govorila, tudi zavrtela bova. Moj drive, pa mečkam o tem kasneje. Besede tvoje reže oblake temnih okov. Sperem in poberem svetlolice, si operem ti na vlake ljudožerskih duhov. V džungli begal, z opicami kregal in sem div in svinjan komaj ušel. Soncu piham, zopet lažje diham, prečkam mejo dveh različnih svetov. Srce močno razbija, vidi mahaš boginje idol. Vodi me osvaj in ljubezen osvobaja, ti me čakaš. Prihajam domov. Okus kvaril s morenami se paril in ne vem, zakaj sem sploh daj odšel. Grem kovavo, pljunem v pozabo, sem na sončni strani go. Kak fajn pujsek na koncu. Kaj je to nek? Ja, pujsek je ukradu šov, ne? Ja. Njega si zapomnil, ne? Takoj. No, pa tudi to obmetavanje, evo, s kokicami, lej, tole imamo. Veš kaj, ta komad, moj drive, sporočilo tega komada je to, da jaz celo življenje iščem neko linijo, da bom zadovoljil to svojo potrebo po rock'n'rollu, pa biti normalen človek, slehar, nek oče, mož, karkoli že. In je to zelo težko. Zelo težko, ker če sem predolg časa v rock'n'rollu, mi je rata naporno. Če sem
zapadam v to pač sleherništvo, mi pa rata del kasneje. Pa pogrešam. Pogrešam rock and roll in pol. Skozi iščem to linijo in je ful težko najdeti. In pol sem na koncu gotovo, da je to iskanje te linije, moj drive. Aha, točno tu pada. Skozi nekaj iščem, da bom ja zadovoljil to, ta svoj jaz, karkoli že, ampak je kar težko. Je kar težko. Le, zaenkrat ti gre, pa še super spot je. Kje ste snemali? Snemali smo v graščini Raka pri Krškem, to je prvič sem bil tam, neka graščina, prenovljena, lepa. In smo dobili to, kar režiserka hotela, Vita Oreha, ki je to super naredila. Ja, malo v vlogi Kristusa. A ti zgledne večerje. Ne, ni, a veš, to je ta linija, ki se je začela, ki se one, borba, to je borba mene samega s seboj, ki ne vem, kjero življenje, na kjero stran se bo obrnil, ali na rock'n'roll, ali biti oče in mož. In to je ta borba v meni in ta fight po meni je to pač neka borba v meni. In zato zgleda kot zadnja večerja, ki se bebe stepajo. Ti pa lepo uživaš ob kozarcu rujnega. Pa niti ne uživam, ne vem, na kjero stran bi se postavil. Ne vem, na kjero stran bi se postavil, bolj je to vprašanje. Okej. Ja, drugače pa rock'n'roll v vaši familiji je kar prisoten. Sploh zdajle s Krisom, z Joker Out, ki je pa res harajo zdajle po Evropi. Kdo bi si mislil, ne? Nikoli ga nisem porivil v rock'n'roll, ne? Sam si ga je zbral. Tudi zelo pozdravljen je začel kitaro igrati, ampak polka je začel enkrat to igrati. Už pri 14-ih, v 8 razredu me je vprašal, če mu lahko pokažem prve akorde, prej ga to res ni zanimal. Aha, no evo, draga. Dragi otroc, nikoli ni prepozno, ne? In pol je to kitaro zagrabil in smo ga dali huk pač ful hudmu inštruktorju in je pol to začel. In ne boš varil vsi te fantje, ne? So iz soseske. To je neighborhood, to so oni. Oni so se spoznali v osnovni šoli. Oni so bili šolski bend. Iz šolskega benda je nastal Joker Out. Iz šolskega benda. Iz šolskega benda, ja. Tako da, otroci, učenci, dejaki, ne se bati narediti šolski bend. To je v bistvu začetek. To je to, ja. Ja, ali pa tamburice, pa mandoline, pa ne vem kaj še vse. Ja, jaz sem pa začel v tamburaškem orkestru, ne. Kris je pa začel kar v šolskem bendu. Sam, da so strune. Sam, da so strune, ja. The best. Človek mora prijeti v stik z glasbo, ne. In v mojih časih si prišel lahko v stik z glasbo, tako da si šel v šolski tamburaški orkestr. Ja. Koga si pa pol, ki si bil recimo v orkestru, ali pa predtem, predtem si se odločil za inštrument, kdo je bil tist, ki ti je tist wow moment naredil? Da si rekel, wow, čaki, kitara, opala. Ne, ful sem rad, glasbo sem spremljal, kaj blesal. Ful mi je bila glasba, poslušal sem vse lestvice, takrat je bila v bistvu samo ena, stop ob 20. Vsak petek sem čakal, da bom slišal to lestvico in tujo in domačo. In vse te hite, moj oče imel velik plat doma in skoraj se je poslušal glasbo. In jaz sem v glasbi tako. In pol sem pač hotel tudi jaz biti del tega. In ker pač starši takrat niso glih kupili mulcu kitare, iz prvega. Iz prvega in pač sem pač, če sem hotel prijeti s tih strunami, sem pač mogel tamburaški orkester. In tako sem pač dobil voljo za glasbo. Ja, lušno, ne? Pa poglej zdaj, po 40-ih letih še vedno. Z ponosom povem, da je meni tamburica odprla glasbeno pot. Pa tudi nismo končali pri Krisu, ne? Tudi tvoja ta mlajša nekaj bajeda kitara igra. Še najmlajša Maja je tudi začela zdaj, je 9. razred končuje in tudi ona se je začela učiti kitaro. Kaj bo iz nje ratal, ne vem, upam. Mislim, jaz pustim otroke pri meri, si jih ne silam, ne delam in karjere. In tudi pri Maji ne bom tako, kukor se bo obrnil, nudi bom podporo, kjerkoli bom lahko. To je pa to, ampak je res zagrabla in je velika fenica starejšega brata, to je neverjetno. Jokeri se poslušajo. Vprašanje, katera ni, srednja šolka ali osnovna šolka fenica, Joker Auto. Tako da, lušno, gremo midva še do Modrega sonca, zavrtima spot, pa bomo še pa kaj v spotu povedala. Season.
pomišal sam, vroče kislo in modro. Barve sanjajo, se lastavice silijo. Sanje barvajo, mi ptiče majko nosijo. Ljubi me, snubi me, ljubi, snubi me, ljubi, poljubi me ustavljivo in skrivo. Zmedi, zavedi, zavedi, zmedi, zavedi, mi sledi še kdaj pridi, adidi. Ljubi me, snubi me, ljubi, snubi me, ljubi, poljubi me ustavljivo in skrivo. Zmedi, zavedi, zavedi, zmedi, zavedi, mi sledi še kdaj pridi, adidi. Sonce, neopisan sam, za princeze in prince. Jaz ti, mi dva, in neprehodna ulica. Slepa, sama, zgubljena leta najina. Ljubi me, snubi me, ljubi, snubi me, ljubi, poljubi me, ustavljivo in skrivo. Zmedi, zavedi, zavedi, zmedi, zavedi. Da, ravno hvalim, Guštija. Ja. Da je ful dober, ko to avto poslušaš, ne? In res ima tak lušen drive, kot se reka ta, moj drive. Ne? Moj drive, ja. Evo, tukaj sem videl, da si imel za soigralko lutko, a ne? Ja. To kako časi, je bilo z budžetom? To je bilo povezano s budžetom, ja. Ker bi se rekel, da rabimo pač eno punco, da bom to pel, ne? Ampak vsakih 100 evrov je takrat meni veliko pomenal, pa smo se odločili, da bomo kar lutko dali 20 evrov za lutko. To je iskrena zgodba. Da. Včasih, ja, to je dejansko. Jaz tako, butno, kar tako. No, ampak točno tako je bilo. Aha, no, ja. Lej. Ampak je pa zabavn video spot, pa no, tudi muskica je ta prava. Ja. To in še mnogo drugih boš 19.9. tudi izvajal živo. Ja. Tudi gosti bojo si rekel. Skratka, en ta ključen večer bo. To ne bo sem lušten večer, to bo enkraten dogodek, nepozaven. Dvomim, da se bo še kdaj zgodil, da bojo vsi te gosti prišli. Ja, to je vprašanje, če imaš. Tako da apeliram na vse, pridite, ker bo to res enkraten dogodek. Vsi, ki ste spremljali Bigfoote, ki ste spremljali Gušti in Polona, vez bom to odigral vse te kronološko vsa svoj repertoar, vse te hite, vse te hite, ki jih ljudje poznajo, se bo tam slišali. Okay. S temi gosti, ki ja, najbrž že veste, ne smem točno zdaj povedati, ampak najbrž si že mislite, kjer bojo to. Jaz se sodeloval si z enimi bolj, z drugimi van, ampak skor veliko ljudmi na naši sceni, ne? Tako je. Času. Ja. Da mi pove, a bo kaka tamburca tudi padla? Razmišljam se o tem, ne? Ker tukaj si začel, lej, ne moraš mi tega. Ampak, a veš, da niti nimam tamburice, niti, mi smo takrat, igral v tamburaškem orkestru, res te, bom pravil besedo, tak te primitivne napeve,
kot so kovači smo in naša sila, te partizanske komade. Razumeš, jaz bi se bolj posvetil svoji avtorski glasbi na tem 40, tako da zelo razmišljam, če bi dejansko upel tudi kakšno točko s tamborico, to še ne vem. Ok, najbolj presenečenje. Najbolj presenečenje, ja. The best. Partizanske korašnice igral na svojemu koncertu. Ja, to bi bilo tudi po moje zanimivo. Skratka, drugače še kakšne drugi nastopi zdaj do takrat? So, zdaj le gledam se potrdil en koncert v Brežicah, dogovarjam se z v juliju, pol imam tudi v juliju v Kropi Tržič, na Keslo bom gostoval letos 27. v soboto. Tam bo tudi lušno. Tam bo lušno, tam bo veliko ljudi, imam nekaj v maju, pa na main stage v Resijo bom igral v maju, tako da nekaj je, pa tudi s Tomijom imava to ena na ena, tako da se skozi nekaj okolno. Še krožite okrog? Še kroživa okrog, super, ja. The best. Ja. Evo, se zdaj imajo tudi oni nov album. Oni imajo tudi nov album, ja. Si ga kaj poslušal? Seveda sem. Lušno, ne? Lušno, lepa glasba. Ja, upam, da bojo kmalo spet tukaj, drugače bojo pa tudi v Velenju na koncertu, mislim, nekrat v maju. A bojo? Ja. A bojo večjo dvorano delali? Ne vem, kje bo. Dejansko moral bi vedeti, vem, se je že vse ven, ampak jaz sem za luno. Bomo objavili, bo potem, ko bojo prišli, pa bojo vse sami povedali. Človek v medijih pa ne ve teh stvari. Ja, veš, koliko moram vedeti vsega. Ja, moraš. Bojo oni povedali, ko pridejo. Tako da, čakaj, kaj sem te še nekaj, kanarčki norli, to še ima vas, sem vedel jaz, da imamo še vidva nekaj. Kanarčki norli pa v bistvu nekaj komad, jaz običajno zmer pišem tako bolj romantične, erotične tekste. Tukaj sem se pa malo angažiral, ne. Malo angažiran tekst, ki se mi zdi, da živimo v svetu, kjer v bistvu kanarčki orle jahajo. Ne pa obratno. Ne vem zakaj, imam tak občutek, da vse stvari, ki meni veliko pomenijo, ljudem ne pomenijo veliko in obratno. Stvari, ki se meni zdijo prav butaste, ljudem pomenijo ful veliko. Tako da imam občutek, da pri tem komadu sem pač dobil občutek, ko sem pisal ta tekst, da a veš, življenje ne gre v smer neke razsvetljenosti, ampak se mi zdi, da gremo nazaj, da vedno več je teh vojen, vedno več je teh, mislim, takih stvari, ki se mi zdi, ne vem, no. Da smo ženka to preživela, ampak kakšne zgodovino kar hitro pozabijo. Ne, danes so popularne kuharske oddaje. Jaz sem cel življenje gledal mamo, kako reže česen, pa seka čebulo. To so danes najbolj ratingirane oddaje na televiziji in ljudje to radi gledajo in ne razumem tega. In se mi zdi škoda, ker je to nekaj lepih stvari, dajamo pozornost pa stvarem, ki res niso potrebne. In se mi zdi, da ne vem, no, in v tem komadu pač opevam to neko problematiko, da se pač živimo v času, kjer kanarčki orle jahajo. Ja, evo, s tem je vse povedano, a ne? Ja. Gušti, najlepša hvala, da si se odzval v vabilu, da si prišel malo na obisk, da smo rekli kakšno. Hvala. 19.9. se vidimo na koncertu, če neprej. Prosim. Tako da, bo lušno, 40 let glasbe in veliko glasbe bo tudi takrat. Tako da, uživej. Hvala. In pozdravi tudi Krisa, če si še kaj. Bom ga pozdravil. Na vezi, kje so zdaj trenutno, vse ne vem, v Skandinaviji, kje so? Ne, danes so Utrechtu na Nizozemsko. A, Nizozemska je? Ja. O, imajo koncert na Utrechtu. Da best, da best. 2000 ljudi. Ja. No, evo. Noro. Mu bom prenesel pozdrave iz... Z VTV, z Velenja, direkt. Tako je. Utrecht. Šaleške doline. Iz Šaleške doline, evo, to. Gušti, hvala ti. Hvala tebi. Kanarčki norli, potem pa pride naš kanarček, Dadi Das. Nekam
zašle. Prilagajam se teško. Se ideali rušijam. Prilagajam se teško. Kanarčki orle jahajo. Našel sem otroka v sebi ravno pravi čas. Genialno odigrava skupaj dvojni pas. Se ne trudim več ugajat, to priznam. Izgubljenim dušam le ponujam dlan. Prilagajam se težko. Se ideali rušijo. Prilagajam se težko. Kanarčki orle jahajo. Prilagajam se težko. Odlični gušt je bil tole, a zdaj gremo pa naprej tudi z rock'n'rollom in z dobro zabavo. To je vedno tako, kad Dadi Das pride. Živjo, Dadi. Wow, čast, baby. Lepo zdrav, kako si? Lepo zdrav. Super, da potrkam, akol bolj. Ja. Da prijem čez Trojane, se počutam, kad je bil doma, res. Ja, ja. Koda Štarska je takole drnim naklonjena, vedno Soboda, in vedno bila, tako da sem vesel. Superca. Ej, dej mi povej, kak mesec nazaj smo bila zmenjena, pa te pol ni bilo. Prav grozna zadeva se ti je zgodila, no? Res, ja. Je bilo kar na nitki, ne? Ja, res je, no. Tako da se zahvaljujem Grega tu Samarju, ki bi mogel prijati z njemu takrat, ki je ful lepo, je sobolec, takole gledam vašo oddajo na kisiku. Ja. Ja. Takole, ej, prav lepo mi je bilo, ki je tako rekel, tle bi mogel sedeti moj prijatelj, Dadi, pa pač ni, a ne. Tako da se zahvaljujem, kličem v centru, vsem, ki so poskrbeli za me, da nisem šel gor, ki sem bil zelo blizni. Kaj, bakterijska pljučnica ali kako? Ja, v bistvu sem dobil gripo in iz gripe je prišla pljučnica. Auč. In pol oni v bistvu ne vejo, kako sem lahko bakterijo staknil. Lahko to, kar sem ti prej povedal, pa da ne bi zdaj v eter, da ne bi bil do žalost užaljen. Lahko je to, lahko pobašeš kjer kola, ne? Tako da pač se je to zgodilo. Dobro, da ni bila virozna varianta, ker bi pač tako umrl, ne? Tako da bi ni suma med takoj pomagal. Pa še ena varianta, pol mi je ono za nosečnice antibiotik, hvala Bogu, no. In moram reči, no, da sem bil zelo happy. Red bi pa tudi pozdravil mojo fenico, ki mi je prišla prva pogledat, wow, lepa. No, da se nam hvalo, no, tako. Andreja, ne, ki je bila zelo Velenja. In tudi pozna Zvoneta Hranca, pa njegovo pokojno prijateljico Ireno, ki je bila pač tudi sopotica življenjska od Zvoneta. In je rekla, če se jo spomnim, da so podobno se zmajo snemali, pa tako. Jaz se itak nisem rad spomnil, se je rekel, jaja, kula, takole ležiš. Ja. In ena fotka gor dol, pa se je pa kar nekaj zgodilo, sta dva uletela, pam, pam, poslikala, pa sem že bil tam, ja. Tako da pač se zgodi. Zdaj si v redu? Ja, mislim, lahko že poješ pa vse. Jaz sem že imel koncert v petek, v prvi srcu, trbol, v soboto sem z Ireno igral za rojstni dan, za 50 letec v Škofje Loki. Tako da lahko spet sam še potrkam, da smo sam še trkal, da sem več živi. Ja, ja. Tako da vse je okej, okay, no. Pa 10 km naredim na dan gladko, je, moram pa reči, no. Nehajte kaditi cigareti, ful, ful, ki si kaj skrvi, ne.
To je videl na svoji lastni koži. No. Aha, dobro, evo iz izkušen. Dajmo mi dva kar spot zavrteda, da bova preveč dolga, tako. Oprosti mi. Taka lušna pop-rock pesmica, oprosti mi. Ja, hvala. Evo, da se lahko povem, to je v osnovi bilo leta 96, ko je Dredo Zvone Hrani, smo zelo dobro prijatelj, ko sva sodelovala dolgo časa in še zdaj, priden sem sem prišel, sva se dobila, sva šla k Bigi Ocu tudi tukaj na pumpo na enega Radlerja, pa smo se tako ob tej priložiti tudi Bigi Oca da pozdravila, ker je rekel, pozdrav mi Igorja, je faca. Pozdravljam pa nazaj. Pa povej, evo, Bigi Oco, pa povej, da si bil parmen, tle je malo reklame, za, če lahko, ali, za ta, to lepo, povedal, to lepo pumpo, prosti, ja, ja, ki je res lik, rekel Bigi, pa tudi Zvone, vedno v dobrih odnosih, tudi če sodelujemo skozi, absolutno, ja. Tako da sem zelo vesel in bez spominja, kolikor sem prej rekel, sam čez trojane, ki se spustim, imam tako občutek, kada sem tle nekje, no, tako da. Nam se ponavlja, tako kak Helena Blagne, kaj je posod isto, kaj pride pa pove, ampak to je pa v srca dano, ja. No, lepo, evo, daj mi malo pove, tale oprosti mi, je to... Ja, to je Zvone Hrani se redil 96, ga v bistvu najin prvi hit pod duo Daz, ne. Toliko let je minil, meni je bil ta komado všeč, so pa še drugi, ne bom omenil, da ne bo kaj da robo, delali priredbe
tega komada, je tudi PM United trepel, pa je Esra Frej zapel, pa je bil tle Matjaž Zupan, zelo kvaliteten glasbenik, ki je naredil v 90-ih, zelo ogromno s Kalifornijo, pa tudi z mladimi pevci, ki sem bil tega če mlada. Ogromno. In moram povedati, da sem zelo vesel, da je tudi recimo legenda Vlado Kalember, ki sem ga spoznal leta 97 na Ptuju, na Lentu, ki je slišal komade, rekel, če ga lahko dikteram z umoglasem. Joj, po stvarno dobro zvuči, ali produkcija nije v redu, a pjesma je mrak. Snimaj to na našem jeziku, ako ističeš možda iz juga, jer ne da pokašem ga kaj žalu, oprostite, jer ja znam, Slovenac ne može tako pjevati kao mi, Balkanci. Ja sam u Sloveniji rojen, samo za Slovence, da kar kol, da ne bi kdo kaj kar kol. I moram reći da imam prav, ker je pobegalo Sergej poskrbel s to novo produkcijo, da je nekak to zazvanil v drugem stilu, kakor v osnovi. In sem zelo vesel, da so to sprejeli izvan naših slovenskih meja. Ni pa edina, ki so dobro sprejeli. Jabuke in vino. Ja, nisem jaz sem prišel. Suzano Ano, ki ste ja, jaz se upravičujem. Nisem jaz sem prišel, da bi se zdaj nekaj hvalil realno, da sem jaz ne vem kva naredil, ki me itak ni tlele, ki me sprašujejo, ti Dadi, a ti sploh še kaj poješ? Prvem v Ljubljano je bilo, dej kaj nared, pa vse delam pismo, vse igram za privatke. Jaz sem najbolj vesel, da bi povabil, da moj kakšen rojstven dan nam povedal kdo, ono, da vsaj bilo preživim, da imam nekaj od tega, imam raj privatke, kakor javne prireditve. Tako tudi se bo strinil, pa ga boste gostili, recimo Vlado Pilja, Dasa, kvaliteten, Oliver, ja, Miro Tudosovski, ja, recimo, kvaliteten. Imamo pač repertoar, ki ga enostavno ne more vsak izvajati. Spet poizvanil čuden, ampak to so imitacije, Belo dugme, Plavi orkestar, Crna jabuka, to, kar ljudje želijo, ker jaz pa Čadež, pa, ki me je spremljal, je rekel, Dadi, najboljše, da naštudirava tist, kar ljudje hoče. In pride ti z listkam, pa sem si sam zapisal, a lahko za Simona Plavo ciganko, kar je smešen, Simon posluša narodnjake pismo. Nimamo slovenske kulture realno v tem smislu, da bi bolj slovensko opcijo realno razširali v tej varianti, da bi se to promovirali. Se to je grado, bi lahko govorilo o tem ful, pa vem, da preveč govorim, pa se prvi čujem. Bova šla na jabuke in vino, ker se bo časa zmanjka. No, tako, jaz se prvi čujem, ker Suzana Ana ni tlele, ki odlično svoj posel naredila. To smo imeli, ko si bil na zadnje, smo jo gostila prek Skype-a. Hvala, Igor, ki si to. Prava dalmatinka, ne? Hvala, Igor, ki si bil to cool, da si lahko to, da se jo saj malo tako videli. Ne, se je bilo super, se smo postali tudi friendi, no, tako da bomo skupaj plavali tam nekaj. Da kje, kam že hote. Super, sem zelo vesel. Dajmo mi jabuke in vino, lušno pesem. Malo več o njej pa potem.
še gost. Jabuke i vino čekaju i reč pokrećem dos. U baški sijam je se žut i nazve već odlaze na jug, a mi se vrtimo u krug. Ja pošto mahanje uzreći me malo što prije. Jabuke in vino, Suzano Ano, tudi Samarja smo videli na kitari, smo ga gostili pred kratkim tudi tukaj. Samar je genij, koliko Vanja Novak, ki pomaga in njemu in meni, se mu ob tej priložnosti zahvaljujem obema. A boste še kaj Suzano sodelovala? Ja, jaz upam, da ko bo ta prava pesem, se prač, pač povem avtorska, tudi nje sem rekel, a ne, ker lahko je priredbo, da, ni lahko, mislim, se je Grega zelo potrudil, ker par producentov, nam govoril kdo, ki so zelo, zelo ok, niso upali pred se tega komada, ker tudi jaz nisem vedel, pa smo pol na netu videli, da je slučajno ta komad naj, kako bi rekel, iz leta 82-83, najbolj produkcijsko močen komad in ga je zelo težko, kaj tak groov, narest in je imel po domače rečen, bom rekel Grega Samar jajca, da je vse inštrumente, ker je multi-inštrumentalist posnel, naredil. Srečo imam pa samo tako, da sva midva Suzano Hano spod posnela, ki ga je Aleš Petrič pro Baxter, pa da mu rečem spet kralj, da ga je lahko tako zmonteril iz 12 minut, ker to res ne more vsak, da je prišel. V studio, ki sva Suzano snemala, slučajno Sadi Črnoša, snemavc, do Gregata, ki sta prijatla, ki on tudi kitaro igra, po eno kitaro je pa rekel, viš, Dadi, jaz imam pa v avtu skozi kamero, a ne bi bilo fajn, da bi malo posnel, pa bom profi posnel, pa se pol lahko da kakšen studijski posnetek, lahko ti ga jaz monteram, lahko pa nekdo drug in se je spomnil, pa Leš Petrič je itak top varianta, ki je desna roka tudi od Mitjo Okorna, bil včasih, ko so delali dobre stvari, pa da ne pozabim tudi Grega Tejeresa, ki je delal korekcijo slike, no, če se namotam. Tako da sem zelo vesel, da sem slučajno spoznal prave ljudi, pa da sem bil na pravo mesto, no, da se je to lahko realiziral in da je pač ta glavni avtor, ki smo mogli prositi, pa šli v Beograd, jaz, Grega, pa njegova žena, pa moja ženka Rada, prositi za dovolenje. Lahko tudi povem informacijo, ki lahko, da Severina ni njega prešala Živanoviča Žikata Zorana za komad Dodirni mi koljena, ki ga je naredila in je pol pač naredil na sodišču zadevo karje in je se omastijo brk po domače rečen in moraš prositi, če ti do... A vi ste šli pa do njega, ste rekli, da je... V Beograd smo šli... In se mu je fajn zdel, verjetno, se, ne, da tako ne, pot naredili in rekel, da je... Ne, oni rekel, došli jedni Slovenci, da pjevajo moju pjesmu i pa ajde, nek to urade in to... In da sem zelo vesel, da je Grega lahko to tako v ta timing spravil, ker je tudi mal, bi rekel človek, hitrejš, pa da je vse tako glede zvokovno pa strateško, aranžmajsko sicer tako lepo spravil. To pa zgleda zato, ker vsak dan dela na RTV Slovenija pa skozi obrača te knofe, da si je ta svoja ušesa tako izpopolno. In so ušesa in izkušnje in vse. Zdaj bo pa šla pa še na dan ljubezni. Ja. Konc, evo. Evo. Tudi sem zelo vesel, da sem naredil to priredbo, pa spet bom rekel, da se ne bi hvalil, je 24. priredba in smo z mojo sestro Rajko celo šla na večerjo, na je povabil pokojni, nek mu bude zemlja lagana,
model, ki je naredil ta komad, ne Duša Velkovr, ki je naredil aranžma pa muziko, ampak on ta drug, ki je naredil glasbo, ali pa sem se zmotil, no, se upravičujem. In je žena od modela poklicala, ki je bilo na 24 ur spet ena priredba, in je tle velik pripomogel Aleš Čadiš z aranžmajem, ne, da je naredil med komadam param, pam, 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 pararam, da je ena taka malo bolj drugačna varianta. In jaz sem to bolj v rokersko zadevo spravil in sta mi pomagala za back vokale Vlado Pilja Dasa, ki mi vedno stoji ob strani, se mu v tej priložnosti zahvaljujem. In tudi Miro Tudosovski je prišel, zelo dober pevc, da je mi pomagal za širšo zborovsko petje, ker če je skozi ena in ista štima, ne pride do izraza. In produkcija Aleša Čadeža v tem primeru. In sem imel tudi to možnost, da sem slučajno eno privatko igral in je prišla hčerka od tega modela. Aha. In je rekla, sem zelo vesela, da si naredil to priredbo, jaz sem pa hčerka od tega modela, ki je naredil komad in sem bil ful vesel in to je bilo pol, tudi članek je bil objavljen. Je tudi na Facebooku gor. Okay. Tako da, super, je bilo včasih. Naredil sem pa, no, to sem hotel reči. Naredil sem pa ta komad zato, ker sem svojega očija prašal, oči, kaj misliš, kjer slovenski komad bi naredil? Kon je gusle igral to inštrument, pa me je učil vibrato, kaj je bilo na vrata, kaj je bil on zgodbe, kaj je pel, jaz kot otrok sem to gledal. Ne. Pa rekel, ona pjesma da, ljubezne, ona meni lijepa, se rekel, oči, ampak to je vsak to, pa ti češ to naproti, kao što se pravi, kao što se pravi. Absolutno. In so ljudje okoli pripomogli, da sem jaz lahko to izvedel v svojo interpretacijo. No, v redu, lušen komad, dobro ste naredili. Da, no, aj te bo všeč, ali zdaj, da bo izpadel, pridemo, pa se sad hvala, ne bi to rad, to res ne. Dobar, lej, si boste sami mnenje ustvarili, meni je všeč, meni je lušna, hvala, Igor, malo drugačna narejena ta dan ljubezni. Vem pa, da ti je všeč komad, bodi moja kri, ker smo se srečali, ker smo šli, da se stank, pa vrat odprl, pa sem rekel, to je res dobar. A to ne ušlo veter. Ja, pa ni šlo, a ne? A so pa se ni znal. Ne, vreda je. Dadi, najlepša hvala, da si prišel. Zdravja ti želim veliko nastopov. Enako, jaz sem zelo vesel, da si me povabil. Vedno z veseljem. To mi je v čast. Tako da vse dobro, vse lepo. Pozdravljamo vse, ki gledajo TV Popcorn. Mislim, TV Valenje oddajo Popcorn. In upam, da se vidimo, ker se zagledamo. In, evo, ja, vse dobro. Hvala, Dadi, lepa. Drži se. Dajmo mi dan ljubezni si prvošiti. Veš, da so kdaj bili.
tisto stran. Pozabil ga, nikoli več ne boš. To je bil tvoj dan ljubezni, najlepši dan, ki ne mine nikdar. Kdaj prišel, bo zate spet ta dan. Naj te upanje ne zapusti, le zaspi, ko jutro te zbudi. To bo ljubezni dan. Evo, tole je bil z nami, torej Dadi Das. Nismo še končali, še gosti predijo so z nami. Žiga Tilen, da bo pozdravljena. Živjo. Kako sta kaj? Super. Evo, sta dočakala malo, ne? Danes smo imeli kar dolgo. Gossip Radio, že naslov mi je tako malo. Zanimiv, no? Zanimiv. Ja, kje ste? Boš. Kje ste ga pobrali? Babje Čenče, radijske Čenče. Čist po pravici, skozi oken sem pogledal in sem videl sosedo, ki je pravi vaški radio in ona je bila inspiracija. Ja, v bistvu je domači kraj, je tako, pač, toliko mejh na vas, da si vsem vse vejo, ker tudi ti sam vseb mogoče kdaj ne veš. Ja. In je v bistvu to pol bil nek povod v ta ime. Ja, se je dobro. Gre v uho. Ja, drugače, po starih časih, ko še vidva nista verjetno še živela sploh, ker sta mlajša, ni bilo toliko nadzornih sistemov pa kamer, ne? Ja. To so bile te starejše občanke, ki so gledale čez oken in to so bile najboljše kamere. To so surveillance totalno, vse se ve. Tako da. Zato sem se tudi našel tem naslovu, poznamo to. Ampak dober, kdo je poleg vaju Žiga Tilen še v bendu? Kako delujete? Imamo, se pravi, na kitari še Easy, pa Urbana imamo na basu. Uh-huh. In ga sekate na polno. Zdaj izdali tretji singel? Ja. Tretjega. Se imenuje Wasted. Wasted. Ok, Wasted. Tega ne bomo zavrteli, ja, bolj okay. Tak lirik video, ne? Ja, ta je bolj. Ampak si ga lahko pogledate na YouTubeu, pa verjetno, ne vem, imate socialne medije, imamo posota, ne, vse, ne, vse, ne more več, da ne, ne. Vse, ja. Tako da, nujno zlo, ali to z užitkom delate? Mislim, odvisen, čisto odvisen, kdaj je breme, no. Moram priznati, da kdaj je to kar tako. Je fajn, ampak je tudi tist nezdrava mera, zdaj, koliko vlagati v to, bi rekel, to je ta stik z javnostjo, sploh nekje na začetku. Absolutno, ja. Ker nikjer nisi prisotno, je, je to ful pomemben del tega. Ja. Koncert narediti, dve urne. Ja. Tilen, ti pišeš? Žiga. Pardon, ja. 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 Pišeš glasbo, besedila, akcija. Akcija, boje, pa pa pošlem njim, pa pa jim je cool, ali pa jim ni, pa pa. Verjetno je, a ne? Ja, ne, valjda je, valjda je. Zdaj to je tret single, ki je šel ven. Liriksi, se pravi, besedila in glasba je njegov del. Tako da se pol tist kreativno oziroma dokonča se pol tist, tako da gremo kot band v celoto, ampak je nimam kaj reči, mislim, deli dobro, ja, bom. Deli, imaš podporo to benda. To, ja. Angleščina ti gre sama kar tako iz jezika, ali ste se prav namensko odločili, da bi pa mogoče malo širše tudi cilje ali pa s tem bolj tak multi? V bistvu mi gre nekak pisanje na v angleščini ful lažje, kot v slovenščini. Nekak mi ne gre. Pa mislim, pa, mogoče bi mogel probati, ampak mi gre za enkrat v angleščin še malo lažje, ker mislim, da včasih tudi razmišljam v angleščin. Okay. Kdaj pozabim, kako se po slovenski reče. Ja. Se zgodi. Drugače pa, odkot, kje imate glavni štab?
Kje ste, v Ljubljani? Trenutno bi rekel nekje na polovici se nekje v Kranju dobil. A v Kranju? No? Kranj je tako, ja, malo, pol je Gorenjske, pol je ja. Ljubljana, tako da malo zmešamo ta... Huna lep, sredina. Ja. Ja, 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 super. Poleg tega, da špilate, vadite, koncerti bojo tudi verjetno pa šli kmalo, a ne? Ko bo bojo, ja. Zdaj smo začeli delati na repertoarju, pa to pa bomo pridni, pa bomo delali, da bomo lahko live začeli špilati. Pade tudi kakve priredbe verjetno še zraven, ne? Pa ja, kakšna bi zih lahko. Kakšen cukrček bo. Da malo pretegnemo, ne? Da se prebijemo skozi, skozi to, da kaj zaigramo tudi mogoče, kaj bojo nekdo slišal, pa bo rekel, uf. Kaj pa glede glasbenega okusa? Ste vsi različnih okusov ali imate približno eno tako svojo skupo? Bi rekel, da smo vsi malo različno, ampak vsi pa tudi radi isto poslušamo, ker lih prej smo se zgovarjali, kako smo v bistvu nastali. Šli smo na koncert od The 1975 in v bistvu smo iz tega naredil band, ki je bila neka fora, kaj več je nekaj taga naredil. Ja. A poznali ste se pa že prej, kaj? Ja, ja. Trije smo, se pravi, jaz, on pa kitarist smo že koliko let nazaj. Jaz sem s kitaristom, pa z njemu tudi v bistvu pol, ampak po bandih že 15 let, ali pa še več. Tako da, bili smo prej malo bolj rockerski, pa to, pa smo pa zdaj malo provali še druge stvari, malo smo to omehčali. Omehčali smo večkrat. Ja, kaj bo šele čez 5 let, pridete sem, pa že štanca ali pa... Mogoče. Nikoli ne veš. Ne? Ja. Mogoče bomo kompozor klasični. Ali pa to, ja. Ali pa bomo pa gostili en dan kasnej, torej jutri, v najvižji. Mogoče, mogoče, mislim sej. Ne bi skučil. Ne bi se omejeval, ne? Ne, kaj pa? Ne bi. Ne. Okay. Nekaj novega, ne? Tudi se nekaj zvedal na novo, ja. Dej, preden zavrtimo spot, dejte mi še malo Doesn't Exist povedati o spotu, kje ste snemali, kdo je snemal, kako je kaj bilo, bo kaj zanimil ga. Bilo je fajn. Ustali smo ob ene 3 zjutraj. Snemali smo ga v Slovenski filharmoniji. Kdo je pa snemal, pa tehnično, mogoče on znal boljš povedati. Ja, v bistvu smo se povezali tako, prek fotografinje Maruše smo prišli v bistvu do tega, da bi dejansko lahko tudi spot delali in potem je ona prek svojih teh kontaktov dobila snemalca Sergeja in smo pač postavili koncept, naredil se je nek storyboard, neka ideja o tem, kaj bi delali, malo tudi lahko opazimo, bi rekel, influence, se pravi, malo vpliv na samo kreativo, mogoče se filmov Wes Andersona, se pravi režiserjev, pa tako, ne, malo smo šli v to... Vintage zadevo. Vintage, ja, zelo en tak vintage pridih, da. Tudi sam, bi rekel, žanr, oziroma ta pesem je taka neka modern 80s, tako nek Ja, ima posebno, je lušno, ne všeč ta stil. Tako da je zelo, zelo taki tudi specifičen te švenk, te kadri so tako narejeni. To je vse v bistvu... dejansko narejen, ni nič optično, da bi karkoli kaj v, se pravi, v montaži dodajali kakšne efekte, tako da Claire je skapo dol ekipi za to. Tako kaj pa rekel, ne, Slovenska filharmonija, to je pa v bistvu skoraj naš drugi doma, ne, ker kitarist je tudi del njihove tehnične ekipe tam in... Prvo fotoshoot smo imeli tam. Prve slike so nastajale v filharmoniji in smo pa, se vrnili še spot posneti. Pa se zdaj prvo isted, ne, so klavijature, v klavirju posneti v filharmoniji isto. A tudi? Tudi. Kaj bi bilo vi brez filharmonije? Pa! Ne? Ja. Bi kar zaključila, veš, sam zaklenal tisto zaklonišče, ki špilate. Smo prišli zdaj na to temo, bi se omejeval, ne, bi težko povezal to neko zvrst glasbe s tem, kaj se recimo v filharmoniji dogaja, ampak nekako gre to, no. Očitno smo blizu, ne, kompozerskim, klasičnim. Ja, verjetno res bolj blizu to, ne. Tako da me prav veseli naslednjič, ko se bomo videli, kaj bo. Zdaj moramo za četrt single pogledati, tako imamo filharmonijo vključeno. Uporabil, ne, no, tako. Ja, lej, dajte se zmeniti, no, pa bomo videli, kaj bo. ko bo fertek. Tako da, najlepša hvala za obisk. Gremo mi naprej, v bistvu naprej. Bomo zaključili, danes pa je dost. Zdaj pa že bilo veliko, ampak ključni so bili. Gušt je bil z nami, Dadi Das in Gossip Radio, katerih pesem Don't Exist bomo zdaj le zavrteli, oziroma Doesn't Exist, sorry. Vidimo se naslednji teden, ko imamo spet ene super goste, tako da bo še kar lušno, verjemite.
Lepo se imejte, uživajte. Tudi vam, fanta, srečno pot nazaj domov. Hvala. To. Adio. Still be heaven, even if it doesn't exist.